Živijo, lepo pozdravljeni. Jaz sem dobila ene vaše odzive, da zdaj tale snemanja zadnja, ki sem jih objavila, niso samo izključno za mamice. In ena prijateljica je tako lepo rekla, da si želi, da bi tudi njen oče to poslušal. Tako da dejte to veselo deliti dalje, če čutite tako. Tudi današnja tema je zanimiva in bo verjetno tudi marsikoga nagovorila, poleg mamic dojenčki, seveda. A ste kdaj razmišljali o načinu vašega razmišljanja? To je zdaj kar zakomplicirano vprašanje, ampak dajte razmisliti. So ene stvari, če jih dosti dolgo ponavljajo, postanejo rutina, tako ena navada, kakor avtomatično delujemo potem na ta način. Naprimer, umivanje zob je ena taka stvar, ne, kakor spontano vsak dan počnemo, ne da bi se zares zavedali tega, je tako res ena taka navada. In podobno se dogaja z našimi mislimi. Oziroma, eno tako vzdušje postane človeku zelo domače in če se zavestno o tem ne začnemo spraševati, nas lahko kar pelje dalje in dalje. Fino je, kdaj se tako usest oziroma kakšen dan si vzeti prav zavestno opazovati svoje notranje monologe. To so ene take misli, ki se nam usiljujejo, kar vsem ljudem. In na koncu dneva je fino tako narediti en povzetek in videti, ali te misli nam škodujejo ali pa nam pomagajo. Zdaj, jaz sem že kar nekaj časa nazaj na enem predavanju od Sanje Rozman slišala o takih notranjih osebnih monologih in takrat jih je Sanja, pa mislim, da ni ona tega izumila, poimenovala notranji preganjalec pa notranji kritik. Te dve sta mi najbolj ostale v spominu. In kaj to pomeni? Verjetno se bo katera mamica kar našla notor, tudi jaz sem se kdaj, pa se še. Tale notranji preganjalec je meni bil zelo domač svoj čas. In kako to zgleda? To so ene take misli, ki se usiljujejo in so tako kot da nimaš nikoli dovolj časa, da nikoli ne narediš stvari dovolj hitro, da delaš eno stvar, pa že razmišljaš potek dneva naprej, dan ima vedno premalo ur. Ne znaš si nekako splanirati vse oziroma si zadaš preveč enih ciljev za en dan in potem sledi ob koncu dneva razočaranje, če vsega tega ne zmoreš. Tako je kar ena taka notranja ura, ki nenehno tiktaka in tako zelo občutki zraven so tako zelo ena taka nervoza, nemir, nezadovoljstvo. Tako dosti zoprni občutki, ki jih te misli povzročajo. Fino je to zavestiti, ker to je ponavadi taka ena res taka navada, ki človeka spremlja in ne, da bi, če tega ne ozavestimo, sploh ne vemo, zakaj se tako slabo počutimo. In ta drugi zelo slavni notranji monolog pa je notranji kritik. Ta je pa tudi, ne, se že ime samo pove, je pa tako nenehno nekaj kritizira, se pravi nikoli nič dosti dovolj dobro, tle so lahko tudi kake take, ko sami sebi lahko kake take poniževalne besede rečemo, to vse izraža eno tako nespoštovanje oziroma eno tako nizko ceno, ki imamo sam do sebe. In ta kritik in preganjalec, pa še kakšnega bi si lahko spomnil, nam delata zelo veliko škode, ker nam ruši ta notranji mir. Že prej sem tista čustva navedla, ki nam niso ok, a ne?
Mamice la zelo ta čustven vidik prenašamo na otročka, dojenčka, je posledično lahko z nami nemiren in v nenehnem pričakovanju, kaj se bo zgodilo, gremo sem, gremo tja. Tako, dost, če se poglobimo v te občutke, niso ravno varni, a ne? Nam dajajo tako eno negotovost in en strah. Pred prihodnostjo in tudi v sedanjosti se ne znamo ustaviti, umiriti in si reči, vse je ok. Zdaj pa, kakšen je cilj, ne, če smo opazili to pri sebi? Cilj je, da se nekako poskušamo sprejeti, točno taki, kot smo, in postanemo iz tega kritika in preganjalca svoj notranji motivator. Nekdo, ki se sprejme, se ima rad in dela s sabo ljubeče. To je bila zelo zahtevna naloga, sploh če smo toliko in toliko let bili na tem avtopilotu, ne, ker smo se nenehno nekaj kritizirali in tako potiskali naprej na silo in nisi dosti dobra, nisi dovolj, ne vem kaj vse. Vsak človek ima specifične te kritike v sebi lahko. In najlažje si predstavljamo, da tako nekako, no, sami sebi postanemo prijatelj ali pa starš. Čeprav starš ne vem, če je dobra prispodoba, ker dobro, no, če je to starš, ki da otroku eno zaupanje, varnost in tako ljubezen in potrditev, da je ok, to mislim s tem, ne, s tem notranjim prijateljem. Treba je na nek način vse skupaj ozavestiti, ne? Ker to je zdaj vse tako, kot sem rekla, ta avtopilot pelje eno pot, dosti stvari na nezavedni ravni. Če se pa mi odločimo, pa se začnemo malo poglabljati vase, analiziramo stvari, je pa pomembno, da najdemo vzrok teh misli, ki tiče nekje v preteklosti, kar že vrabčki zunaj čivkajo, ampak dejansko je tako. In potem počasi, zavestno, s potrpljenjem, z eno tako ljubeznijo do sebe, to spreminjamo. In res gre to po dnevih, vsak dan se več tega zavedamo, obračamo misli, čistimo preteklost. Čustva, se potem tudi posledično čustva, ta tesnobna, začnejo spreminjati in obračati na bolje, ker gradimo na eni notranji varnosti in si postavljamo en tak zdrav temelj. Vse je v redu, s tabo je vse ok, delaš po svojih zmožnostih, sej bo in se na tak način počasi, počasi zdravimo in celimo. Pomembno je, ja, da tako enkrat se ta tehnica prevesi, a ne, negativne, pozitivne stvari, in če smo dovolj vztrajni, pridemo do te točke, ko se nam tudi pol življenje obrne na bolje, posledično je manj dram v našem življenju, odnosi se izboljšajo, pa pridejo drugi ljudje, ker potem znamo postaviti ceno sami sebi počasi. Pridemo do tistega zdravega samospoštovanja, zamejimo stvari. Ne, v začetku pri sebi zamejimo te notranje moteče glasove, potem pa tudi se to navzven odraža in znamo zamejiti tudi vse ostale škodljive odnose, ki so okrog nas. In to je ena taka domina efekt, ko začnemo delati na sebi in pri sebi, se potem tudi stvari okrog nas počasi, počasi spreminjajo na bolje. Je pa zato potreben en tak pogum v prvi vrsti, in ena notranja moč. Ni lahka pot, kot sem že dostkrat dejala, ne? Ampak je pa vredno vztrajati, kar je potem lepše in lažje živeti. Kar je pa najbolj pomembno, sicer problemi še vedno pridejo, oziroma s tem upravim izzivi, ampak se znamo z njimi na drugačen način, manj stresen predvsem, a ne, z njimi spopasti.
In meni se zdi to ful pomembno, da smo potem tudi ne tako kot en učitelj otrokom, ampak bolj kot zgled. In zgled je tisti, ki uči, in otroci bodo tako spontano videli, kako se mi z življenjem spopadamo, in bodo ta model prenesli nase, a ne? Ker če mi otroku, ne vem, recimo starejšim otrokom, če govorimo, vse je v redu, ne se sekirati, sami v sebi pa bijemo en notranji boj in čutimo stisko in stres in obup, tiste besede ne bodo imele nobene moči, ker otroci predvsem čutijo, so naša ogledala in se ravnajo po tem, kar vidijo, čutijo in se mi zdi, da ko pri sebi ta pesimizem obračamo v to pozitivno sfero, posledično tudi njih vzgajamo, da bodo znali na tak način, en tak sproščen način poskrbeti zase, tudi ko pač odidejo iz našega gnezda. Tako, za danes bom končala. Se vidimo spet kmalu. Da še omenim, skupina za mamice v Fužinah je bila super, res se zahvaljujem vsem puncam, mamicam, ki ste prišle. Odlično smo se imele. Naslednja priložnost je spet torek, se pravi 13. Pustni torek, imamo mamice dopoldan spet skupino, dobrodošle vse, ki se zdaj niste mogli odložiti. In se res veselim teh skupinc. Lepo se imejte. Čau!